V današnjem knjižnem kotičku vam bom predstavil knjigo, ki me je navdušila in ki bi jo priporočal vsem, ki bi radi izvedeli, kako preživeti, če pride do apokalipse zombijev. Vsi smo že gledali kakšen film o zombijih, prebrali kakšno knjigo, kakšen članek. To pa je knjiga, ki vam razloži zelo jasno in nazorno, kako preživeti apokalipso. Ne kako postati heroj, ne kako se metati ven, ampak enostavno, kako preživeti. Kakšno orožje izbrati, kakšno prevozno sredstvo, kako se na kakšnem terenu boriti. Izvedeli boste med drugim tudi, zakaj je mačeta vedno boljša od snajperske puške ali recimo, zakaj je motor boljši od terenskega vozila. Izvedeli boste tudi, zakaj je bolje iti na podeželje, če pride do apokalipse, kot pa ždeti v mestu in podobne stvari. Tudi kako preživeti, če ste zabarikadirani v svoji hiši ali v kakšni drugi stavbi, medtem ko okoli vas tulijo lačni zombi. No. Torej, same praktične stvari, kako preživeti in tako, kako ubežati katastrofi, recimo tudi, kako naseliti neko novo območje po koncu apokalipse, ko je večina človeštva mrtvega in podobne stvari. Torej, preberite knjigo, katere naslov je enostaven Zombie Survival Guide. Prijetno branje vam želim in se vidimo naslednjič. Čau.